Na šolskem parlamentu so otroci županu Ratku Luzarju predlagali, da bi začeli zbirati sredstva za vnovično odlitje kipa tega pomembnega moža, ki je služboval v Šentjerneju. Tako so vnovič pozvali donatorje. Ker so kalup prejšnjega odlitka ohranili, pa je bilo tudi stroškov z novim kipom precej manj. Letošnji slavnostni govornik na prireditvi, gledališki igralec in režiser Boris Kobal, je bil sicer v nagovoru precej črnogled. Se mi zdi situacija kar precej brezizhodna iz vseh vidikov, kar jih gledam, pa tudi se mi zdi, da nažalost smo prišli do te točke, da tudi kultura ne pomeni več tistega, kar bi lahko pomenila nam in celemu svetu. Na tokratni akademiji, ki jo v sodelovanju z občino tradicionalno pripravljajo učitelji in učenci tamkajšnje šole, so odigrali zgodbo o Petru Panu. Prebrisan fantič s sposobnostjo letenja svoje otroštvo, polno dogodivščin, preživlja v deželi Nije, kjer je vodja svoje druščine izgubljenih fantov. Osnovno sporočilo zgodbe je, da starši otrok ne smejo siliti, da odrastejo, oni se morajo sami odločiti, kdaj bodo odrasteli. Muzikal je suvereno izvedlo več kot 80 nastopajočih. Mi imamo 650 učencev in prav je, da jim damo vse možnosti in priložnosti, da izrabijo svojo kreativnost, svojo sposobnost, željo, srčnost, domišljijo karkoli. Poleg starejše gledališke skupine so v muziklu nastopili mladinski pevski zbor, igralci mlajše gledališke skupine Cukrčki, plesavke plesne skupine Harlekin in učitelji.